Zdravo! A se mogoče sprašuješ, kako pravilno držati ukulele? Potem si na pravem mestu. Ukulele se ne drži tako, ampak se ga drži tako, da je vrat skoraj in da imaš lahko prosto levo roko. Z desno roko pa ga držiš. Ja, če pa imaš probleme držati ukulele tako, pa si lahko pomagaš z pasom. Ja, ki ga lahko kupiš, lahko si ga sam narediš, kakorkoli. Ja, tukaj ga napelješ pod strune, tukaj pa ga zaviješ okrog hakelčka. Če pa hakelčka nimaš, pa ga lahko daš tudi tukaj skozi. Ja, pod strune in ga zavežeš tu zgoraj. No, pa pokažem. In imamo ukulele pravilno postavljen in lahko zaigramo. Čau, se vidimo naslednjič. Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na mojem YouTube kanalu Ukulele No Stress, hkrati pa me najdeš pod istim imenom na Facebooku in Instagramu.